Evo, prihod. Dobar dan. A ste, to je prevoz za me, ne? A ja, še vrata? Hvala, ne? Hvala, hvala. Za obršturne. Sad da vam kakš nakazam. Nekle, u redu. Če tudi s te strani kje gor pride. Ja, kle. Tako da na uno žabo se tu skude, kde sam to bilo, ne? Ja, tam se mogel netko pozne. Sad kle, pazi na te radere. Evo, na benzinski. Kaj, kle gor? Ja. To je, jaz po te poti sploh še šul nisem. Jaz sem čist drge mislil, ampak ok. Zdaj pa gremo, kle loh. Kva, da bi šli kle desno. Probimo, ja. Ja, to lepo je res. Zdaj gledam, kam ta pot pele. Glen krok, pol se bo tam nazaj dal. Kaj moramo iti nazaj? Čak, da vidim, kje smo. Ja, ta pot na kele desno, kot te sploh ni vrisa, ne. A smo zdaj to na te poti, po moje? Ja, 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 to je pa že malo boljš. Ja, to je pa fiksta. Čak, hva tam lakiše? Čak, greme še malo avto vam posneta, ne? Situacijo. Pisateljska. Bolj imaš vse, kdaj se konča nekaj, pa se tam dela. Idemo dalje. Gleš pa v reduktor noga, da te... A bo spelo? A zdaj lahko spelo? Ja, v reduktor. A bo zišlo? A daj si dal v reduktor. Kako lahko spelo ta klanc? Ja, to je reduktor, ne? Tam počas, da nam kakšna korenina bila vsodna. Bo reduktor? Ja. Se ti če daš prva, da to bomo sklop izgovorili. Sklop noč. Vse je prva, krej. Uj, ja, vam smrdi. Uj, ne. Ja, sej. Kaj je toliko smrdi? Ja, sklopka. Kaj je tam hvala spela, drugi. E, kako da je avsko sploh še na avto? Se to pa spet nismo. A zale smo ga prebili na obod. Ja. Kaj si ugotovil? Ja, neka pot je sam kle nakažaj v matrije. Ampak hrej kazal, pol je pa zginel. Kle. A veš. Hrej kazal, zdaj pa zginel, ampak eno. Je pa pot, sem daj lakažal, da smo stret kozda. Sam ne kako ta GPS lovi zdaj kaj. Kaj da je pot? Ne, kaže je ne. Smo ga odbili. Ma pa da je rumena lučka spet. Kaj? Reduktor. Aha, ok. Kaj sklepa, da bomo spet. Ide! Kaj dol, kaj smo bili misli, meni se zdi štiri. Sam, pač tam je... Pasi, pasi! Posnel. Na asfalt, levo. Ja, samo v drago mer. Ja, v drago mer. Čak, mi smo po te pršali. Ne, po te smo pršali. Po te, po moje. Čak, ta me zanima samo. Kaže jo, da pridem. Ja, moramo do doma pridem. To je edina cesta do našega doma. Tako je, če nimaš denarja, da kupaš parcelo na boljši lokaciji. Ja. Ebi ga. Ja, kaj kaj je. Kuk se srn, vidite. Ja, zumi. Čak, kde vstavimo? Pa še. Ja, vidite, zdaj se jih pa vidite, ja.
Evo, zdaj snimamo. Evo, zdaj imamo problem, ne? Raziskujemo, ker smo naleteli na poti do vrha na tale hlod. Zdaj pa raziskujemo, lahko najdemo kompromis in zavijemo z poti. Pa da vidimo to. A sta, kaj sta ugotovila? Sam gor, čak se ga promimo zakre. Evo, dobro. Evo ga hlod. Love. Ni šans, kam bo klešil. Ne, a klej bo zdaj probo obrniti, ali kaj? Klemi malo po srbi. Fak. To bi bilo dobro, ja. Prijite. Evo, dosegli vrh. Kaj pa noče, vidim. Kaj pa kakšna tabla je? A bomo dal... Ja. Štempilko? A je, sam da ni zakleno. Ne, ne. Zaklenjena je. A je? Ja, ja, za škoda. Ja, pa nazaj domov, ne? Za danes smo opravili svojo normo. Pa li ga še doma ne imel? Ja. Spet manevriranje samo kot tako, ne?
A ja si ga nagazil, ne? Kurbeža. A še tam? Ja sem zdaj treba taj dele trenutno najbolj opasen. Daj pet kaj sta doma na stoj. Prva civilizacija. Vse ja bo pokril. Kako gleda, le? Ja, če je malo nenavaden, da te pride. Tako. Ne, že gledaj, na kjerem oknu bom pokril. Kde gledaj, če gre? A gre na kakšen oken? Nekako se oblake vidi zdaj. Ja. Evo, prispeli na cilj, skoraj že. Še malo. Evo, zdaj pa, pa malo gas. Zdajle, tako ja. Mal pa spust zdaj. Spust. Zdaj pa gas. Tako. Evo sam pel. Daj mu pokaži, da kako prešal. Kjer je brem za to sredo? Ja. Ja. Daj mu, daj pa stisan, daj malo gas. Čakaj, lahko je. Ja, pel sem v barok. Ja, pa moraš pol še sklopko obrči, sem še bremzaš do konca. A lahko prvo ta uvil vinc vlasti? Ja. Sklopko ne pozav stiska. Tako mu zdaj kle obrno. Ja, zdaj pol čist obrno. Gaz, gaz, gaz. Ja, sam ne do konca. Ja, pa daj malo gasa, ti pa daj ročno da. Evo, daj. Počas, stoj, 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 stoj. Daj, pripravim se. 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 Pa. Gas ga dodaj, čutek gas. Ha, ja do 3 ure obratov pedal. Ne, tok, no. Ne, ne. Vizist. Majke, že vkol majke hodim. A so to ali ti skor? Daj zdaj ga. Gas, malo ga boš dnes. Sam malo, malo, malo. Kuplam ga te ne bo, evo reduktor. Evo reduktor. Majka! Daj pa kuplam ga stisem. Kuplam ga. Čista levo pritisem. Tvoja. Ja, ja pa polja moraš držati. Zakaj? Ja, za to. Dobar, ajde.